V tem videu si bomo pogledali razlago odvoda. Zdaj malo bomo risali, malo bomo pisali, jaz predlagam, da si vzamete nek list papirja in kar ponavljate za mano. No, da ne bomo mi preveč filozofirali, si bomo takole narisali en koordinatni sistem. Y os lahko označimo tudi f od x, to je zelo pomembno, da vemo, ker nam bo pomagal pri razlagi. Pa narišimo neko tako preprosto funkcijo, premico, ki je linearna. Zdaj, razlaga odvoda se začne s tem, kakšen je naklon, nas zanima naklon tele naše funkcije, tele premice. Da zaračunamo odklon, rabimo dve točki. Zakaj dve točki, bom pol dal en dober primer. Mi imamo zdaj tukaj koordinato, oziroma točko, ki ima koordinato x, ki jo bomo označili z a. Seveda ima tudi koordinato y, ki jo bomo označili z f od a. Pol imamo pa drugo točko, ki ima koordinato x, ki jo bomo označili z b. In potem moramo tukaj napisati še koordinato y, ki jo bomo označili z f od b. Zakaj v bistvu rabimo sploh dve točke? Dajmo si pogledati tale prometni znak, ki ga sigurno vsi poznate. Da jaz tole zdajle narišem. In na tem prometnem znaku ponavadi takole piše neka vrednost, pa recimo, da piše 5%. Včasih piše 7, 8, karkoli pač. Kaj ta prometni znak sploh pomeni? To pomeni, da mi, ko prepotujemo razdaljo 100 metrov, se pravi v 100 metrih, se mi dvignemo za 5 metrov. Se pravi, v 100 metrih, ki jih mi prepotujemo po neki x osi, se mi po y-u dvignemo za 5 metrov. Se pravi, zato rabimo točke, ne? Od tukile do tukile rabimo mi v bistvu vedeti tele dve vrednosti. Koliko se dvignemo po y-u in koliko se dvignemo po x-u. No, pa dajmo zdaj to prenesti v koordinatni sistem. To pomeni, da bomo mi zdajle ugotoviti, koliko smo se, v bistvu, dajmo si prej še razložiti, kaj zdaj je naklon. Naklon je nek dvig po y-u, ulomljen z neko razdaljo po x-u. No, pa pogledamo zdaj to v koordinatnem sistemu. Da mi ugotovimo, koliko smo se dvignali tlele, moramo zračunati neko delto y. Moramo zračunati, koliko smo se dvignali od tele točke, takole po y osi. Tole je enako, ne? Tukaj je tudi delta y, ker to se sam preslika na koordinatni sistem. Enako naredimo z x osjo. Tlele. Nas zanima razdalja med a in b in to je nek delta x. Seveda je to enako. No in ko to poznamo, lahko zdaj napišemo to bolj matematično, ne? Se pravi delta y ulomljeno z delta x. No in kako zdaj to zračunamo? Recimo najprej pogledamo, kako dobimo tale delta y. Delta y dobimo tako, da od f od b, se pravi od tele koordinate, odštejemo tole spodnjo koordinato. F od a. In to moramo zdaj deliti z razliko po x osi, ki jo pa dobimo tako, da od b odštejemo a. In to je zdaj formula, ki nam pove tale naš naklon. To je sicer neuporabno, če mi ne poznamo koordinat. Pa recimo, da ima tale točka koordinato 2, 3. To pomeni, da je koordinata x oziroma a 2, tukaj y pa 3. Tale točka nema pa koordinate 5 pa recimo 7. Se pravi, to pomeni, da je tukaj koordinata 5, tukaj pa 7. In ker mi zdaj vemo formulo za to, zračunamo takole. Se pravi, najprej pogledamo po y osi, nam tukaj zračunamo je to 7 minus 3, od spodi po x osi, moramo pa od b odšteti a in dobimo 5 minus 2. In če to zračunamo, dobimo 4/3. To pomeni, da smo zdaj zračunali
tale naklon. Naklon tele naše premice je 4/3. No, pa si zdaj poglejmo, kako bi lahko tole formulo aplicirali na vsako krivuljo. Da bi dobili recimo krivuljo oziroma naklon na vsaki krivulji, ki si mi zaželimo. No, pa si recimo narišimo nov koordinatni sistem. Pa zdaj ne bomo narisali linearne funkcije, ampak bomo narisali kar eno krivuljo. Recimo, da je to neka kvadratna funkcija. Recimo, y je x kvadrat. No, in mene zdaj zanima naklon tele krivulje v tejle točki. Ampak mi smo prej rekli, ne, da rabimo za to, da zračunamo naklon, dve točki. No, pa bom jaz zdaj tukaj vzel recimo še eno točko. In zdaj bom napisal koordinate. Recimo, da je to nek določen x, ki ima na y osi seveda tudi svojo koordinato, ki jo bomo zapisali f od nek določen x. Tale druga točka bo pa recimo tukaj je zdaj neka razlika, ne, zato moramo zdaj to drugače označati, pa rečemo, da je to nek določen x plus neka razdalja h. Torej med tema dvema točkama obstaja neka razdalja h. In seveda tudi tale točka zgori ima neko y koordinato, ki jo napišemo zdaj f od x, nek določen x plus h. No, in jaz bom zdaj med tema dvema točkama potegnil neko sekanto, ne. Takole. Da zdaj dobimo, zdaj pa tole pa je zdaj neka linearna funkcija, kateri lahko ugotovimo naklon. No, pa dajmo zdaj tole skico tulele, dajmo jo malo tale del tulele bo malo povečano narisal, da bo malo lažje za razlagati. Recimo imamo takole in pa imamo tulele neko sekanto med tema dvema točkama, ne. To sem zdaj v bistvu narisal tale del tulele malo bolj povečan, da bo bolj jasna razlaga. In zdaj, kakšna je koordinata tele točke tukaj? Ja, mi poznamo njeno x koordinato, ki je x, nek določen x, in njena f od določen x je pa njena, se pravi, tole je x koordinata, tole je y koordinata. Tale točka zgori ima tudi ene svoje koordinate, te pa so, če pogledamo na x določen x plus h, to je njena x koordinata, in zraven imamo nek f od x plus h. Tole pa njena y koordinata. In zdaj, če bi mi hoteli ugotoviti naklon tele premice, kaj bi mogli narediti? Mogli bi zračunati delta y ulomljeno z delta x, in to zdaj zapišemo s temile simboli, ki jih imamo tukajle. Se pravi, od zgornje točke, tako kot zdaj isto delamo, čisto isto delamo, kakor smo delali prej. Imamo neke dve točki, ki poznamo vse njune, oziroma oboji koordinati, x koordinato, y koordinato obeh točk. In zdaj to zapišemo s temi simboli, ki so tukaj napisani. Se pravi, od zgornje odštejemo f x nič plus h, minus f od nek določen x. In od spodaj enako naredimo za x, se pravi od nekega določenega x-a plus h, to je tale točka, odštejemo zdaj tole koordinato in dobimo takle zapis. In to je zdaj naklon tele naše sekante. In to vidimo zdaj, da lahko malo poenostavimo. Od spodaj, od zgori stvari ostanejo enake, se pravi je enako. Tukaj pa vidimo, da se tole med sabo odšteje in ostane samo h. Se pravi, tole je poenostavljen zapis tegale od zgori.
No, pa si še enkrat bolj podrobno poglejmo zdaj, kaj je tale h. Tale h tukile je enak temule h-ju tukile. To pomeni, da zdaj mi poznamo ta h, ki je razdalja med tema dvema točkama. Se pravi, tale h je tukile. Se pravi, tale h tlele, tale h tukile v enačbi in tale h, to so vsi enaki, zato ker tale slika je samo povečana slika tega dela tukile. Zdaj pa mi predpostavimo, da se začne tale h manjšati. Recimo vzamemo primer, da bi se zdaj tale točka premaknila semle. Kaj bi to pomenilo? To bi pomenilo, da je zdaj tale h se pomanjšal. Zdaj je tale h postal manjši. In potem se ta točka spet premakne. In ta h spet rata manjši. In eventuelno bi mi prišli s tem, ko bi tale h skozi pomanjševali, prišli v tole točko nazaj. Zdaj to se mogoče sliši malo zapleteno, ampak ko boste večkrat pogledali, pa ko bomo zdaj nadaljevali razlago, boste videli, da je to zelo preprosta zadeva. In kaj to v bistvu pomeni matematično? To pomeni, da imamo mi neko limito, in ta, kjer se ta h približuje ničli. Recimo, če je bil najprej h, recimo 6, je zdaj tukaj le bil 5, pa tukaj le je bil 2, pa tukaj je bil 0,01 in na koncu je nič. In to pomeni tale zapis tele limite. To pomeni, da se tale h približuje ničli. Iz tega lahko zdaj izpeljemo neko novo enačbo, ki bomo rekli, da se limita, kjer se h približuje nič, in prepišemo tole enačbo, se pravi je f od tegale določenega x plus h minus f od določenega x, to, zdaj sam prepisujem tole formulo, je enako h. In to bo zdaj naš odvod. To je zdaj verjetno malo zapletena zadeva, ampak v naslednjem videu si bomo pogledali to na bolj praktičnem primeru. In ko boste tisto videli, boste, če boste šli nazaj gledati ta video, tudi razumeli, če še zdaj ne razumete, kaj je tukaj sploh poanta.